Misli o današnjem prazniku je pripravil pisatelj Saša Vuga. Vabim vas pred govorniški mikrofon. Spoštovani, dragi rojaki, današnji praznični dan je tako pomembno naš, da bolj biti ne more. Ko so v Bartinovi dvorani slovesno razglasili prvo slovensko vlado po drugi vojni, so s tem odločno izrazili zahtevo po priključitvi Primorske k matični Sloveniji. Razglasili so jo 5. maja 1945. Razglasili v urah, ko so se na Orlah pri Ljubljani bili vsaj do 9. maja zadnji srditi krvavi boj. In ironija, razglasili so jo v Italiji, Vajdusini, v staroslavni slovenski Ajdovši. Hočem reči, nič nam nikdar ni bilo podarjeno, pravim nikdar nič. Zgodovina, beremo, je zapisana usoda. Občudovati moramo našega človeka, skozi britkih tisoč let. Pošteno je dajal cesarju in Bogu, sta ga pa oba, cesar in seveda Bog, prezirala. Kakšne žrtve je zmogel, da se je obdržal. Se na vse zadnje vendar, maja 1945, prvikrat vrnil nasmejan domov. Zakaj bojeval se je za svoje, za domovino, zase. So biseri, ki ne potemnijo, čeprav bi jih dan danes marsikdo rad po biblijsko zmetal v svinjsko korito. Moja beseda bo beseda spominjanja, ker preveč pozabljamo. Kako omledno se pretikamo skozi današnje dni miš-maša, bednih cirkusantov, politično-operetnih kondotjerov, pa mimo zgodovine, ki uči, da se Slovenci naučimo od zgodovine nikdar ničesar naučiti. Ali mora res Hanibal spet pozvoniti pri postonskih vratih, da se bomo počutili trden rod? Kljub deklarirani pobožnosti in s cerkvico na vsakem griču, Slovenci nimamo deklariranega priprošnika, zato pa smo imeli nje, ki jih lahko v stiski vzdignemo na svoj oltar. Prav ti so plemeniti večkrat naredili večji čudež kot svetniki iz pratike. Naš vek je to dovolj, je to kar preveč dokazal. In kako bi bilo, če jih ne bi svoj čas imeli, ki spomin na nje greje duha v dneh, ko je v duši mraz? Zakaj danes je velikokrat v duši mraz? Kdo danes na Slovenskem kaže kam? Narod brez mučenikov, pesnikov, bojevnikov je pleme. Mi pa smo jih, ponavljam, imeli. Pesnike, bojevnike in mučenike.
Geslo z nagrobnika Simona Gregorčiča, naš čovnič od mimo, se je zaneslo v sleherno primorsko hišo in tam pognalo trpežen cvet. Kdo je na primer Simon Gregorčič? Duhovnik, ki je klical na oster boj proti tujcu, zemlje lačnemu, medtem ko so 1941. leta drugi peli okupatorju maše. Simon Gregorčič so naši dedje. Avstrijski glavni stan je dobro vedel, čemu je v sleherno tornistro vtaknil podobico z Gregorčičevo sočo. So naši očetje, nosili so ga v srcu v letih 1918-1943. Nosili so ga v zaporniški coli in ne vem, ali so ob petju pevca v davnih časih res zrasla nič kot junaška mesta. Vem pa, da je iz lirike tega nežnega poeta zrasla brigada. Sej pomnimo tista dva stiha, takrat se spomni bistra soča, kar gorko ti srce naroča. Ponižani, bolni Simon Gregorčič, ki je zan Alojz Gradnik, rekel, iz roda v rod gre kot materino mleko, ni slutil, kako si bodo valovi njegove soče nadeli ime Gregorčičevci in kako bodo, kot jim je vroče naročal v svoji besnitvi, pogoltnili, raztrgali, na primer v Trnovem pri Gorici, morilsko, roparsko svojat fašističnega bataljona Fulmine. Pripravilo se je namreč ne le judovski, marveč tudi naš holokaust, saj smo bili edini narod v Jugoslaviji, ki so mu namenili popolno izničenje. Ko je minister grof Čano sprejel tajnika tržaških fašistov, je v dnevnik zabeležil, videl Soni, mi je razložil krvave namere proti Slovencem, namerava vse pobiti. Opozoril sem ga, da jih je milijon, ni važno, je odločno rekel. Delati moramo kot naši v Afriki, vse iztrebiti. Lepo bi bilo, če bi v predvirju naše vladne palače visela bronasta tabla. Na njej pa načrt, ki ga je iz Bele Ljubljane 1942. poslal v Rim visoki komisar Emilio Grazioli. Vprašanje slovenskega naroda se lahko razreši po enem od naslednjih načinov. Prvič, da ga uničimo. Drugič, da ga razselimo. Tretjič, da ga povsem asimiliramo. Moramo se samo odločiti za smer, ki jo bomo ubrali. Preveč pozabljamo. Nikar naivno ne mislimo, da se bo kdaj kaj poleglo. Trst je oblegovalni oven fašizma. In to bo ostal. V Trstu se je fašizem skotil. Zgodovinari so mu dali ime fašizmo di frontiera. Mejaški fašizem. Pomislimo na Mussolinijev vzklik. Sul Tevere è nata l'Italia, sull'Isonzo è rinata. Na Tiberi se je Italija rodila.
na Soči se je prerodila. Vse barbarsko se je začelo z okupacijo 1918. leta. Avstrijo so 1915. napadli zaradi nas, ne zaradi Avstrije. Za nas se torej leto 1941 ni začelo, leta 1941. Nas Primorce je fašizem preganjal veliko pred fašizmom. Vsaj od leta 1866. V prvi vojni so jim drugi zmagali zmago in jim z rapalsko pogodbo podarili najbolj žlahtni del, ne svoje, marveč naše države. Primorci smo zmeraj bili sami. Sami smo trpeli, se borili, sami ustrajali. Vedeli smo, zakaj. Smo tudi vedeli za genialni stih negenialnega slovenskega pesnika. Kdor ponižuje se sam, podlaga je tujčevi peti. Profesor Zorko Jelinčič, ki je 6 let gnil v srednjeveški neapeljski trdnjavi, piše, kako so se oddahnili, ko je Italija začela vojno. Zakaj samo tako so si lahko obetali uro obračuna. In Primorci smo imeli tigr. S tigrom smo dokazali, kar je zapisal Kajuh, da nismo številke. Celo pozdrav, smrt fašizmu, svoboda narodu je tigrovski. In prvi, ki je na slovenskem padu pred prvim partizanom, je bil vodja tigra, Danilo Zelen, iz Senožeč. Po vojni sta naduta omejenost in pritlikava več vrednost nekaterih zadrtih duhov tiščali tiger v temo in o tem prvem oboroženem protifašizmu v Evropi celo govorili kot o izrodku, kot o angleški špionski agenturi. Danes, ko gledaš burlesknost v našem političnem življenju, se kdaj vprašaš, ali se je mučenikom izplačalo trpeti za podobno. Kljub temu si včasih rečeš, na vse zadnje, si pa vendar pišemo usodo, kot po znamenitem reku, narod si bo pisal sodbo sam. Ne frak moj ne bo in ne talar. Pa zapreš sprejemnik ob spoznanju, da usodo lahko piše tudi trd analfabet. Danes, ko imamo svojo državo, nas uničujejo razpuščenost, nepoštenost, prepir. Kako bo v prihodnje? Jezdeci apokalipse čakajo namreč za prvim vogalom. 300 let pred našim štetjem je neki kitajski general učil. Če sovražnika ne moreš zlomiti, ga tako obdeluj, da bo sam v sebi strohnel. Francoski pevec Charles Aznavour
pa je iz tragičnih armenskih izkušenj ponavljal, nesreče so kot Turki, lahko se hitro vrnejo. Kako je torej danes na Slovenskem, ko poštenje nima teže, ko je kriminal vsakdanjost? Ko se vrednote podirajo in ko z roko, tesno pod roko, hitimo sovražno vsak sebi. Melanholija. V televizijski drami o generalu Maistru 1918. leta v Mariboru vzklikne dr. Franjo Rozina, kadar Slovencev noče zlodej vzeti, se jemljajo sami. Jeseni sem spoštljivo postal pred bronom goriškega patriarha Franceta Bevka. Ko so drugi bežali v Ljubljano, se je pisatelj vrnil iz Ljubljane. Zavedal se je, kako ga Primorska, na smrt obsojena, potrebuje. Zato ni čudno, da je postal kompasna igla, ki so po njej Primorci ravnali korak. Ko je 1943. odšel iz goriških ječ, 53-leten gospod v partizane, naravnost v partizane, so ljudje govorili, če je bil tam, tudi zame ni nobene druge poti. S hudo žrtvijo smo plačali, kar imamo. Ob tisočletnici Gorice je Goriški muzej izdal knjigo. V njej je stavek iz neke cesarske listine. Villa quae sclavorum lingua vocatur Gorica. Naselje, ki se v jeziku Slovanu imenuje Gorica. Koliko je Armenov, telesnih, dušnih, vsakršnih, so našim prednikom zgolj tu, na Goriškem, izrezali od tega 1001. leta. Vzemimo samo obsoške puntarje 1714. ki so viseli z odsekano desnico, z odrezano glavo, z razžarjenimi kleščami oščipani, razčetverjeni pri štirih goriških mestnih vratih. Kaj so tolikšnega storili za tako grozljivo smrt? Pravzaprav malo, pravzaprav skoraj nič. Samo hoteli so se upreti krivici. Rekel sem hoteli. Vendar, kako naj bo beseda praznična od vseh kankanskih pen in rajanja, krog zlatega teleta bi potrebovali krik iz pridig dominikanca Girolama Savonarole. Namreč, na Primorskem povsod imamo bedna ukrajinska gnezda, pa kazino, Paradiso, Magnifica in Maestosa v Lipici. Nimamo pa na vsem Primorskem ene same trdne, ugledne slovenske založbe. Kaj založbe? Ene trdne, ugledne slovenske knjigarne. Tigrovci so snegom do vratu, z dvema samokresoma v rokah. Sem često vorili na hrbtnike s knjigo. Drugi so v drugi vojni, z Vipavskega, nosili bale dobrega papirja, strmo goru Cerkljanski hrib, da bi prešerno v čast po bibliofilsko stiskali zdravico. Danes, ko imamo menda vse, spet ne bi mogli na Primorskem založiti kot v ogabnem 25-letju
recimo Bartolovega romana Alamut ali Prežihove Požganice. Nerazumljivi naivnosti gre sramota, da je za vasjo Gabrije ob Soči kapela z izzivalnim napisom Ritorneranno, vrnili se bodo. Kam da se bodo vrnili? Predstavljajmo si, da bi v Trstu stala kapela v spomin na borce 9. korpusa z napisom Vrnili se bodo. Pa ker je v NATO tudi nam nekam domača divizija Julija, bodo znali naši poveljniki ohraniti dostojanstvo? Ali bodo čutili za seboj Dražgoše, Jelenov žleb? Ali pa bodo pavliše, kot so jim nekateri bili za pavliše do 1945. leta? Od februarja letos, ko so spet odlikovali nekaj vojnih zločincev, širijo glas, da je lovopusta konec in da se bodo na Tržaškem začele brakade proti Slovencem. Spreglejmo vendar, kako nas ti novi Danajci, sračimi darovi, pa kot zmeraj z našo pomočjo, sistematično obkrožajo. Kajpak ne več s podmornicami, ki naj bi, kot je aprila 1941. leta, poročal milanski časopis Il Popolo d'Italia, udrle po gradaščici, nič kot v samo Ljubljano. In ko so naši ljudje odhajali v verigah iz Tržaškega dvorca, imenovanega Koroneo, skozi jutranji mrak, na Bazoviško, na Opensko ali katero že strelišče, zakaj klavnic, namenjenih našemu človeku, je bilo veliko? Ah pač, zanimivo bizarna je historija tega proslulega Koroneja. Tomaš Hren, latiniziran Korona, je čedno opravil na Kranjskem, temeljito po nemško, ubogljivo po slovensko, iztrebil je vse, kar se je iztrebiti dalo. Celo iz božjih njiv je grebil protestantske kadavre in jih kidal v Ljubljanico. Ta slabo obriti grintavi škof si je za stare dni omislil udoben tuskulum v Trstu, ni pa dočakal blaženosti v obmorskem počivališču, ga je prej pobralo. Rezidenco so spremenili v avstrijsko ječo in še danes je Koroneo ječa. Sezidal ga je Slovenec, ki je uničil 100 let slovenske kulture, njegovo tržaško letovišče pa je do maja 1945 grozljivo uničevalo slovenske ljudi. Napolitano, bivši predsednik, je že dvakrat govoril 10. februarja o slovanskem ekspanzionizmu, o barbarstvu, o pohodu sovraštva, o krvoločnem besu, o etničnem čiščenju. Prej je ta predsednik govoril neumnosti kot komunist, zdaj jih govori kot fašist. Zato mu svetujem, naj si prebere vsaj knjigo Kurata Pietra Brignolija,
iz drugega regimenta sardinskih grenadirjev, Santa Mesa pri mje fucilati, sveta maša za moje ustreljence. Dan Fojb so postavili na 10. februar, ko so 1947. diplomati začrtali mejo. Vihtijo Fojbe, je pa to vihtenje, kričanje, tatu, držite tatu. Zamahnimo z roko, ko nas bo črna srenja zmerjala s fojbami. Ne bojte se, je rad ponavljal poljski papež. Imamo pravico, da jim odbrusimo. Fojb ste krivi vi. Mi jih nismo hoteli, čeprav smo v obupu. Čeprav smo v obupu, ko ste nas pobijali, mrmrali in maševana boš tudi bazovica, obzori krvavi, nebo zažari. Ne gre pozabiti Mussolinijevega vzklika v Ljubljano, iztrebljajte pastirje. Mislil je na naše razumnike, pa vam bo čreda sama sledila. Vprašam, ali smo gospodje med odporom ustrelili enega samega vašega kulturnika? Nismo. Vi pa ste nam pomorili brez števila pisateljev, glasbenikov, slikarjev, učiteljev. Kako ponosno vas je prednostega z domačimi pomagači usmrtili pri vrhniki pozdravil pesnik Ivan Rob, ki per la patria muore, vissuto je assai. Kdor je živo za domovino, je živo dovolj. Stopite v vežo Društva slovenskih pisateljev in preberite imena na kovinski plošči. Pa nas ni samo tujec leta 1941 pogreznil v divjaštvo. Ubogo celo v bratovskem peklu sežgano slovensko meso. Kdo med komedijskimi gospodi naroda obakraj črte, ki jo je čez nas urisal hudič, si bo kdaj uprtal odgovornost za vse hudo, ko smo se razcepili na tanko v barvah naše zastave, v bele, plave in rdeče. Nekateri so oznanjali, da se ne kaže upreti, ker je za nas to pregrešno, ker je to za nas v nesrečo in da bo Bog tako hotel. Bog ni tako hotel. Če bi Bog tako hotel, bi zbil fračo Davidu iz rok in dovolil, da ga filistejski velikan Goljat pomečka. Kot bi za Štajersko vsa odločnost generala Maistra ne opravila tako čudežno brez škofa Slomška in njegovih velja za Primorsko. Dvomim, da bi oboroženi odpor tako uspel brez Gregorčiča in njegovih. Spomnimo se vodila, cirku bodi Kristusovo svetišče, ne pa laška štala. Ko so pometli z našimi škofi, je primorski duhovnik obstal pred razpotjem ostati zvest Rimu ali svojemu narodu. Pravim, dramatična je bila preskušnja naših duhovnikov. Vrh katoliške desnice v Ljubljani ni za Primorce niti enkrat z mezincem mignil. Šel se je petelini boj med klerikalci in liberalci, med butalci in tepanci. Bil je
Bil je bolj papeški kot bolj papeški. Beremo v arhivu doktorja Engelberta Besednjaka, voditelja primorskih katolikov. Ondan so v Ljubljani proslavili teološkega ideologa Ušeničnika, ki nam je v najbolj hudih dnevih priporočal, naj se Primorci kar po italijančijo, samo dve vere ne smejo izgubiti. Utrujeni France Prešern je rad zaklical Kranci, ne bodimo šalobarde. Kaplan Martin Čedermac ni zgolj pisateljeva domišljija. Samo zaradi ducat pesmaric so naše duhovnike celo ubijali. Naprimer Bogomila Nemca, dekana v Komno, ki je 1931. leta podlegel mučenju. Pij 11. in Mussolini, ki ga je ta papež klical človek Božje previdnosti, sta divje trgala bandera Primorske cerkve. Ko so v Trstu in v Gorici ponižali naše škofe, so usteličili fašistično dvojico Margoti in Santin, škofa, ki sta nas javno klicala ščavi. Pa vendar, kot da nad nami bedi nekakšen mu recimo dobri slovenski duh ali pa dobri duh slovenstva, kot hočete. Zakaj če listamo po zgodovini? Vsakeč, ko nam je grozila smrt, je prizanesljiva usoda poskrbela za rešnika, za njiju, ki sta pisala brižinske spomenike, ta dragoceni list evropskega pismenskega dokumentarja, za velikega trubarja, da bi nas poklical Slovenci, za Dalmatina, da bi nam odprl Biblijo, za božanskega Prešerna, da bi se uvedeli sebe, za majstra, da bi nas obranil, kar je storil ta vojak, stori le pesnik. Zakaj vojak si ne bi upal? Za baladesknega Janka Premrla, Vojka izpod nanosa, na njegovo glavo so razpisali nepojmljivo vsoto 50.000 zlatih lir. Ampak če je Rim pri Jezusu Kristusu našel judeža za kilavih 30 srebrnikov, ga pri Janku Premrlu ni našel niti za 50.000 zlatih lir. V brezglavi plehkosti med vojnama, neverjetno podobni današnji, je dr. Ivan Pregl izjavil: verjamem v prihodnost naše kulture in to je jezik od Prešerna do Župančiča, naše spričevalo za življenje in naš edini človečanski dokument. Tako pisatelj Ivan Pregl. Brez tega jezika smo lahko polakirani, da bodo znali pogumno naprej po pravih poteh. Zakaj samo tako bo njihov jutrišnji dan zdrav, ponosen in lep. Hvala lepa.